Kako je bilo pa z umetnostjo in znanostjo pri starih Grkih? Ja, tole je pa dejansko osnova, iz katere se je razvila umetnost kasneje po Evropi in v bistvu še danes jo občudujemo, enako je tudi znanostjo z grško filozofijo, to so temelji današnje evropske kulture. Ja? No, če začnemo s kiparstvom. Ne? V času zlate dobe Aten, to smo že omenjali, ne? V 5. stoletju pred Kristusom, je doživela umetnost velik razcvet. Ne? In atenski kipari so izdelovali res neverjetno popolno oblikovane kipe. Ne? Izdelano v nulo. Ja? Želeli so upodobiti človeško telo v gibanju. Ne? In postavili so temelje, kot smo rekli, klasične umetnosti. No, najbolj znana kiparja sta bila Fidija in Miron. No, Fidija je v Partenonu, to je tisti del v Atenah, ki smo ga že omenjali, ne, postavil velik kip, visok 12 metrov, posvečen je bil boginji Ateni in je bil zgrajen iz zlata in slonovine, žal ga več ni, ne, kipa seveda, ne, Fidije pa tudi ne, ja, žal, ne, arhitektura pri starih Grkih, ne, no, eden največjih spomenikov je seveda Partenon, to smo že omenjali večkrat, no, tega je dal postaviti Periklej na Atenski Akropoli in templje v takem podobnem stilu so gradili potem kasneje še več kot 200 leti, recimo tudi v ZDA, recimo imajo v ameriškem parlamentu, ne, podobno zgradbo, vsaj na zunaj, ne. No, za grške gradbenike je bilo značilno, da so stavbe opremljali stebri. No, najbolj znani oziroma znani so trije načini stebrov. To tudi moramo poznati. In sicer dorski, to je ta najbolj enostaven. Potem je jonski, meni tako zgleda, kot da ima kodre. In korintski, to je pa tako, kot da bi imel lističe ob strani. No, torej, dorski, jonski in korinski steber. Dramatika ali gledališče. Ne? No, Grki so iznašli dramo in zgradili prva gledališča. Ne? In grške drame so se razvile v čast boga Dioniza, prej smo rekli, ne? Bog gledališča in ja, vina, ne? Veselja. Lahko bi rekli pijančevanja, samo pst, ne. Tudi, ok. Igravci so bili, ja, itak, moški spet, ne. Samo moški, ki so nosili barvite kostume in maske. Seveda so nastopali v teh grških gledališčih, kjer so, smo rekli, imeli odlične akustične pogoje. To pomeni, da se je zelo dobro slišalo iz tega spodnjega dela gor po celotnem gledališču. No, pisali so pa dve vrsti dramskih del. Prve so bile komedije, to imam jaz rad. Druge so bile pa tragedije. To imam jaz malo manj rad, ne? Ki tak življenje že bolj tako včasih. Ne? No, tragedija je bila delo, v katerem so predstavljali ljubezen, sovraštvo, vojno, izdajstvo. Ne? In glavni junak je bil seveda znana osebnost, ki je zašla v težave, zaradi spleta nesrečnih okoliščin. Ne? No in najbolj znani pisci tragedij so bili Aeschil, Sofokles in Evripid. Pol so bile pa komedije, jej, ne? To je bilo pa seveda lahkotnejše delo, polno humorja, no in v njih so se mnogokrat norčevali iz vsakdanjih dogodkov. Z običajev, z politikov, z običajnih ljudi, ne? No in najbolj znan pisec komedije je bil Aristofan. No, znanost. Ja, Grki so seveda, veliko so se naučili od svojih sosedov, Egipčanov, Asircev, Babiloncev, Feničanov, Perzicev in ta znanje so razvijali dalje, ne? Opazovali so različne naravne pojave
in skušali potem odkriti vzroke in povezave. Ne? In prišli so do novih spoznanj, prenehali so bistvo znanost prepletati z miti. Ne? In bistvo so Grki bili prvi, ki so spoznali, da je Zemlja okrogla in da se vrti okrog Sonca. Ampak to evropska znanost ne, še dolgo ni sprejela. Grški filozofi, ja, no, tole je pa eno taka, taki del, ko ne, je zelo pomemben, ja. No, v tem grškem obdobju so se pojavili misleci, ki so bili odločeni, da bodo poiskali resnico o svetu. Grki so jih poimenovali filozofi, bili so ljubitelji modrosti, najbolj znani filozofi so bili Sokrat, Platon in Aristotel. Grški filozofi so svoje razmišljanje gradili na dveh temeljih in sicer vesolje je podrejeno absolutnim in nespremenljivim zakonom, kar dejansko še danes velja. Ne? In ljudje lahko te zakone razumejo s pomočjo logike in razuma. Ja, večino stvari znamo pojasniti, veliko jih še pa ne vemo. Ne? Recimo, kak je lahko vesolje brezmejno, pa kdo ga je naredil, pa kak pa, ne? Ja. Ok, no, kdo je bil Sokrat? Ne? Sokrat je bil filozof, ki je živel od 470 do 399 pred Kristusom in je večino svojega življenja preživel v Atenah, kjer je bil tudi rojen in velja za utemeljitelja zahodne filozofije in najbolj modrega človeka antične Grčije. Ja, no njegove razprave so vedno temeljile na argumentih, po njegovem načinu spraševanja učencev se imenuje Sokratova metoda. O njegovem učenju vemo le to, kar so zapisali drugi, ker se ni ohranilo nobeno njegovo delo. Zgodovinari ne vedo, kako je Sokrat služil denar za življenje. No, že ostarel je prišel z spor z atensko oblastjo, ki mu je prepovedala javno delovanje, ker se prepovedi ni držav je bil obsojen na smrt, tako da je moral spiti strup. Ojej. Ok, ena zgodba o Aristotelu, to je ne, ta drugi grški filozof, je bil učitelj in nekoč je prišel k njemu en učenec in je rekel, učitelj, moram vam nekaj povedati, ko vas ni, vas drugi ogovarjajo. Šimfajo po naše, ne? No in Aristotel mu je odgovoril, veš, ko me ni, me lahko tudi tepejo. Tak da, cool so bili te, ne? Tak, znali so z besedami. Naslednja veja, ki se je razvijala, je bila medicina. Ne? Za tiste čase je bila grška medicina zelo razvita. Ustanovili so šolo, v kateri so se seveda učili bodoči zdravniki. Ne? Zapisovali so oblike bolezni, torej simptome, načine zdravljenja. In preden so želeli človeka pozdraviti oziroma začeli zdraviti, ja, so najprej skušali ugotoviti, kaj je z njim sploh narobe. No, in najbolj znan zdravnik je bil Hipokrat, ki je uveljavil prisego, torej Hipokratovo prisego, da bo kot zdravnik varoval življenje pacientov. Torej vsak zdravnik mora tole priseči. Še danes, ja. Zgodovina se je razvijala pri starih Grkih. Ojej. Oh, no, Herodot je oče zgodovine, tak mu pravimo. Torej, to je prvi znani zapisovalec dogodkov, ki je pisal o grško-perzijskih vojnah na podlagi virov. Ne? Preverjal je pričevanja, ne? Nisem zapisal, kar je eden rekel. No, njegov naslednik je bil Tukidid, ki je opisal Peloponeške vojne. No, takole. Ker gre za dve šolski uri, ne, boste rešili še zadnjič letos. Ne. Drugo vajo na strani 94, tretjo vajo na strani 95 in četrto vajo na strani 97. To je to. Želim vam lep dan.